Dobrodošli v novicah. Slovensko sodniško društvo je zaradi izteka 90 dni od skrajnega roka, ki ga je vladi in državnemu zboru za odpravo kršitve materialne neodvisnosti in načela delitve oblasti postavilo ustavno sodišče, organiziralo enourni protest. Za tokratni protest so poleg izpostavitve kršenja odloka in problematike odvisnega sodstva za lažje razumevanje opisali tudi obseg sodniškega dela in njegovo vlogo v demokratični in pravni državi. Poglejmo. Mineva 90 dni, odkar je potekal skrajni rok, ki ga je vladi in državnemu zboru za odpravo kršitve materialne neodvisnosti in načela delitve oblasti postavilo ustavno sodišče. Zaradi neupoštevanja predloga so sodniki na celjskem okrožnem sodišču za eno uro protestno prekinili delo. Dejansko razmere niso nič drugačne, čeprav protestiramo dostojanstveno, čeprav si vzamemo vsak mesec samo eno uro časa, v katerem opozarjamo na to neuresničeno ustavno odločbo in čeprav opozarjamo tudi na druge okoliščine, ne samo na tisto, kar je predmet te večkrat izpostavljene ustavne odločbe. Neizpolnjevanje odločbe ustavnega sodišča je po besedah sodnice Tanje Dolar Božič zamajala vero v pravno državo. Z neizpolnitvijo navedene odločbe najvišjega sodišča, katerega naloga je varovati ustavne pravice in temeljne svoboščine državljanov, vlada in državni zbor resno ogrožata pravice slehernega državljana. Sodniki vsak dan skozi svoje sodne odločbe izpolnjujejo štiri temeljne funkcije prava in sicer ustvarjanje in vzdrževanje reda v družbi, preprečevanje samovolje, zagotavljanje pravne varnosti in zaščita pravic ter temeljnih svoboščin vsakega državljana in na koncu zagotavljanje miru v družbi. Prav tako pa velja, da so sodne odločbe zavezujoče za vsakogar, ki je del sodnega postopka. V primeru, da je stranka v sodnem postopku država, potem takem pravnomočna odločba velja tudi za oblast. Trenutno izvršilna zakonodajna oblast v tej državi ne spoštujeta pravnomočne odločbe sodišča in zlorabljata svojo oblast. In zato se sprašujem, kaj je potem nasprotje pravne države? Nasprotje pravne države je diktatura, ko oblast ne spoštuje več temeljnih pravic svojih državljanov. O krivicah, ki pritičijo sodnike, so leti opozorili tudi mednarodno javnost, tokratni protest pa so zasnovali na način ozaveščanja o delovanju okrožnega, okrajnega in delovnega sodišča ter predstavili obseg dela sodnika. Občutek imam, da je delovno sodišče vedno nekje malo ob strani in se mi zdi, da se državljani dejansko ne zavedajo pomembnosti delovnih in socialnih sodišč, pred katerimi sodimo sodniki o pravicah, ki nas praktično vse spremljajo od zibelke do groba. Prav tako so izpostavili, da svoje delo kljub čustveno zelo težkim primerom vestno opravljajo, kljub temu, da sodniški poklic ne pozna plačanih nadur in dela prostih dni. Nimamo dodatkov, razen dodatka za delovno dobo, to se pravi 0,5% letno. Edino, kar dobimo posebej plačano, so dežurstva. Sodniki pa so pomnili, da za krivico obstaja tudi rešitev in sicer, da ima vsak državljan pravico zahtevati svoje ustavne pravice, med katere sodi pravica do neodvisnega sodstva in neodvisnega sodnika, ki bo lahko nadziral tudi oblast, kadar ta krši pravice svojih državljanov. Minister za delo Luka Mesec je napovedal konec DO-jev ali družb z omejeno odgovornostjo. Spremembe zakonodaje je napovedal zaradi primera Marimblu. Podjetje se namreč sooča z očitki o izkoriščanju delavcev in slabih higienskih razmerah. Podrobnosti zaenkrat niso znane. Iz izjave, ki jo je povzela RTV, izhaja, da bi se minister lotil spremembe zakonodaje, ki določa potek insolvenčnih postopkov. Njegova predlagana rešitev, torej uvaja lastninske odgovornosti v družbe z omejeno odgovornostjo ali delniške družbe, pa posega v zakon o gospodarskih družbah. Skratka, možnost osebne odgovornosti pri kapitalskih družbah že obstaja. V vsakem primeru gre za napoved novega napada na ustavno zagotovljeno gospodarsko svobodo. Ta je od nastopa vlade Roberta Goloba vztrajno nazaduje, kot je razvidno iz indeksa ekonomske svobode.
V državnem zboru so včeraj poslanci obravnavali in razpravljali o predlogu zakona o spremembah in dopolnitvah zakona o pokojninskem in invalidskem zavarovanju. Predlagatelji poslanci Slovenske demokratske stranke so prepričani, da bi sprejetje tega zakona omogočal čim lažje delo za upokojence, ki si še želijo delati brez dodatnih dajatev državi. Tako so predlagatelji predlagali, da bi jim poleg plače pripadala tudi polno odmerjena dohodnina, saj so zanjo leta redno vplačevali vse prispevke. A državni zbor je odločil, da predlog ni primeren za nadaljno obravnavo, da je primeren meni 25 poslancev, nasprotno pa 46. Ob 14. uri se je začela skupna seja odborov Državnega zbora za infrastrukturo, okolje in prostor ter za gospodarstvo, na kateri na zahtevo poslanske skupine SDS obravnavajo konkurenčne izzive industrije ob energetski draginji in pomankanju kadrov. Predlog novega energetskega zakona je razburkal javnost predvsem zaradi predvidene prepovedi vgradnje peči na lesno biomaso kot primarnega vira ogrevanja pri nekaterih novogradnjah. Javnost je ostro nastrojena proti zakonu, prisluhnila je tudi opozicija. Poleg tega pa prihaja nov energetski zakon, tu bo problem, bi rekel, tako obračunske moči, kot pa mrežnine. Včeraj je bilo medij zaslediti, vemo, da Iskra je, bi rekel, neko podjetje, ki ima znanje, ima resurse in sami ne vedo, kako bodo izračunali mrežino, ker je tako neznank, da se ne vejo pač načina, kako bi se lotili te mrežine. Poleg tega, kar se tiče obračunske moči, je pa velika neznanka oziroma velik podarek na tem, kako boš ti bloke med delavniki, ki bo dragi, uravnotežil. Se pravi, tam, ko imaš ti avtomatizirano proizvodnjo, ki ni vključenega toliko, človeškega faktorja, ti lahko predstavljaš v neki blok, ki je cenejši. Tam, ko si pa ti vezan na proizvodnjo, ki imaš ti ljudi, ki so vezani na proizvodnjo, ki dela več turnosih, pa se tega ne moreš privoščiti. Prav tako pa tudi to veliki izziv za manjše privatnike, kako bo to obladovali, ker pač vemo, on ne more delati dve urci, pa gasta stroj, pa spet dve urci poznaj in to je tisti veliki izziv. In mislim, da bi vlada in ministrstva mogla na to najti neki izziv. Mi vemo, da pač bo potrebno poiskati neko optimizacijo in modernizacijo gospodarstva, da bo potrebno poiskati izdelke, ki imajo večjo dodano vrednost, ampak to so izzivi. Mi pa smo se v preteklosti ukvarjali zgolj samo z štempljanjem. In to je bil, čas, ki smo ga po nepotrebnem zavrgli. In vsak čas, ko je izgubljen, pomeni samo še slabo za našo državo. Že več let po svetu poteka projekt Quilty 365, projekt, ki združuje ljubitelje quiltanja ali izdelovanja prešitih izdelkov, odej, vzglavnikov, pregrinjal. Preteklo leto pa je k projektu pristopila tudi Slovenija s pobudnico projekta Marino Bilaš Puljić. Projekt se je pričel lanskega januarja in se letos januarja zaključil. Ustvarjalke so sedaj svoje quilte predstavile tudi širši javnosti na razstavi v dvorani Španskih borcev v Ljubljani. V dvorani Španskih borcev v Ljubljani je potekala otvoritev prav posebne razstave. Razstave quiltov ali po slovensko prešitih izdelkov. A ne gre le za razstavo odej, saj so ti quilti del mednarodnega projekta Quilty 365. Vsak izdelek je ustvarjalka ustvarjala 365 dni. Vsak izdelek ima 365 polij, kamor je ušit krog. Vsak udeleženec ali udeleženka ustvarja izdelek, ki je razdeljen na praviloma 365 kvadratov, vanje pa je vsak dan treba prešiti krog in tako zaključiti po en blok končnega izdelka. Med ustvarjalkami quiltov po svetu že nekaj časa kroži inicijativa, tako imenovani projekt Quilty 365. Gre za zanimiv projekt, ki se sprva zdi povsem enostaven, a zahteva marsikaj. Ustvarjalke odlikujejo naslednje vrednote. Zavzetost, nepopustljivost, ustrajnost, potrpežljivost. Marina Bilaš Puljić je mojstrica ustvarjanja quiltov, prevajalka, pisateljica, avtorica poučnih in leposlovnih knjig ter pedagoginja, ki se je že pred leti predala ustvarjanju krpank, pri nas poznanih kot patchwork, v tujini pa bolj kot quilt. Iz prostočasne dejavnosti je quiltanje postalo tudi njen drugi posel, bila pa je tudi pobudnica projekta Quilty 365 v Sloveniji. Takrat, ko sem razpisala pobudo za ta projekt, to je bilo na začetku januarja, 1. januarja 2023, nisem pričakovala, da bo
також številчна удележба. Сам пач віріла, да бомо з некотерими із устварялк судилували, вендар СРС прияви карусулі. Da bi lahko sodelovali v mednarodni mreži, so morali udeleženci upoštevati nekaj pogojev. Vse drugo je bilo prepuščeno domišljiji ustvarjalk in ustvarjalcev. Krog našit na kvadrat, to je bil, pogoj kviltija, ostalo pa je domišljija vsake ustvarjalke posebej. Kvilti pa niso le umetelni izdelki. Za ustvarjalce imajo tudi sentimentalno vrednost. Moj izdelek kvilt je srce. Zaradi tega sem ga tudi poimenovala srce za srce, namenjene mojemu pokojnemu možu, zaradi tega je srce. In pa seveda, še nekaj je zelo pomembno, kar nisem povedala prej, da je ta kvilt narejen iz reciklaže, iz ostankov oziroma iz blaga, ki sem ga imela doma. Nobenega blaga nisem kupila, nič nisem dobila, vse, kar sem imela doma, sem porabila. Udeleženke so prosto izbirale barve in zaključni dizajn svojega izdelka. Po želji so dodajale še druge elemente, kot so dekorativne blazine in podobno. Začele so 1.1.2023 in projekt zaključile januarja 2024. Izdelki za njih nimajo materialne vrednosti, a so hkrati neprecenljivi. Končni izdelek je odeja, kvilt. Njegovo mesto bo pri meni doma, ni na prodaj. Svečana otvoritev razstave 27 slovenskih del iz projekta Quilti 365 Slovenija je potekala v zgornji avli Centra kulture Španski borci v Ljubljanskih mostah. Razstava bo odprta do 7. aprila letos, vstopnine ni. Nad Sredozemljem je območje visokega zračnega tlaka. Vremenske motnje se prek srednje Evrope pomikajo proti vzhodu. Z jugozahodnim vetrom doteka k nam v višinah prehodno bolj vlažen zrak. Danes se bo od zahoda pooblačilo, jutri bo dokaj sončno, le na zahodu bolj oblačno. Več v vremenski napovedi. Jutri bo precej jasno, le na zahodu bo zmerno do pretežno oblačno. Pihal bo jugozahodni veter. Najnižje jutranje temperature bodo od 3 do 8 v zgornje Savski dolini malo nad nič, najvišje dnevne v zahodnih krajih od 14 do 18, drugod od 19 do 22 stopinj. V petek in soboto bo po večini sončno, le v zahodni Sloveniji bo nekaj več oblačnosti, še bo pihal jugozahodnik. Postopno bo še topleje. Nad Sredozemljem je območje visokega zračnega tlaka, vremenske motnje pa se preko srednje Evrope pomikajo proti vzhodu. Z jugozahodnim vetrom doteka k nam v višinah prehodno bolj vlažen zrak. Spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, hvala za vašo pozornost. Spremljajte nas še naprej. Nasvidenje.